Knjižnica Lenart se uvršča med manjše splošne knjižnice. Ustanovljena je bila leta 1962 in danes pokriva območje šestih občin. Gledano skozi koeficient zaposlitve imamo 8,5 zaposlenih, ki poleg osrednje enote skrbijo še za tri zunanje izposojevališča. Bralno kulturo negujemo in spodbujamo na območju s skoraj 20 tisočimi prebivalci. Sodelujemo z zavodi v okolici, vrtci, osnovnimi šolami, glasbenimi šolami, obema domovoma za starejše, socialno-varstvenim zavodom in varstveno-delovnim centrom ter tudi za razvojno agencijo in izobraževalnim centrom za tretjo življenjsko obdobje. Stremimo k temu, da bi bila knjižnica res srce domišljije in informacije našega malega mesta za vse. Del gradnje preteklega stoletja so bila pogosto stopnišča, ki pa se vse bolj kažejo kot velike ovire na vsakodnevnih poteh. Za osebe na invalidskih vozičkih, osebe, ki težko hodijo, okrevajo po raznih poškodbah in mamice z dojenčki v vozičkih. A mi imamo rešitev. Vhod iz strani parkirišča, v neposrednji bližini enega izmed parkirnih mest za invalide, opremljen z zvoncem na primerni višini. V bližini knjižnice pa se nahajajo kar tri parkirna mesta za invalide. Dobar dan. Pozdravljen, Igor. Hvala. Kar izvoli. Pastelno-zelene police v kombinaciji z lesom v naši knjižnici ustvarjajo občutek topline. Police za mlade bralce so svojo višino prilagojene ciljni skupini, medtem ko so police na oddelku za odrasle višje in tako postanejo knjige na zgornjih policah osebam na invalidskem vozičku nedostopne. Pomagam, kaj mogoče? Ja, bi mi lahko prosim pomagali. Jaz ne sežem tiste škotske poroke, ki mi lahko dali tole. Hvala. A brez skrbi. Zato smo tukaj knjižničarji. Želimo, da je obisk knjižnice prijetna izkušnja, s poudarjenim spoštljivim odnosom in občutkom sprejetosti do vsakega obiskovalca. Ja bom kasneje še nekaj poiskal. Tako, ti pa samo povejte, če boste potrebovali pomoč, ne? Najlepša hvala. Evo. Izposojevalni pult je svojo višino prilagojen osebam na invalidskih vozičkih, tako tudi najmlajšim uporabnikom, ki lahko na ta način delijo nasmeh s knjižničarji. Prireditveni prostori, knjižnice Lenart in sanitarije so dostopni po stopnicah v notranjosti knjižnice. Z zunanje strani, ob parkirišču, pa je urejena dovolj položna klančina za neoviranje dostop vseh uporabnikov, ki jih z veseljem vabimo na naše dogodke in dejavnosti. V spodnjih prostorih so urejene tudi sanitarije za invalide in pa mesto za previjanje otrok. Radi poudarjamo, da so splošne knjižnice dnevne sobe svojega okolja. In tudi v naši čitalnici so mize primerne višine za nemoteno učenje ter branje tudi za osebe na invalidskem vozičku. Velika okna pa poskrbijo za dovolj svetlobe, da je čas preživeti pri nas prijazen tudi do oči. Knjižničarke si želimo, da so knjige na dosegu roke naših uporabnikov, vendar pa tu in tam moramo iti domov. Zato je pred našimi vrati vračalnik, katerega odprtina za odlaganje gradiva je na primerni višini, da je tudi z invalidskega vozička van brez naprezanja mogoče odložiti gradivo. Na primerni višini na vratih pa so tudi naše telefonske številke. Knjižničarji ves čas hitimo v koraku s časom in številnimi dejavnostmi, vedno pa tudi v smeri proti uporabnikom.
Uporabniška izkušnja pri nas bi bila gotovo prijetnejša, če bi bila knjižnica v ravnih prostorih, brez stopnišč in drugih ovir. Tako bi lahko prav vsi dostopali tudi do prostorov uprave, dokoder je sedaj mogoče priti le po stopnicah. A kakor rečemo, če ne moreš na goro, pride gora k tebi in tako se v naš prostor za sestanke in druga srečanja brez težav prelevi naša domoznanska oziroma poličena soba. Potrebno je iskati rešitve in ne težav. Hvala Igorju, našemu rednemu uporabniku, katerega knjige ponosno postavljamo na naše police in ki nam pomaga z idejami in nasveti, ter nas in našo okolico vztrajno ozavešča.